Zadovoljen sem zato, ker se med sabo pogovarjamo, se med sabo slišimo in približno vsi vemo, kje so težave in kam želimo iti. Jaz sem bil danes zadovoljen, da so bili iz Unomotera tukaj, da tudi oni povejo svoje. Če mi ne bomo našli tega, danes smo rekli, da imamo radi mostove, tega mostova med delavci gospodarstvom, med zelenimi in med gospodarstvom, med vlado in med gospodarstvom, potem pravih rešitev ne bo. Ne smemo zameriti, če kjer kaj reče iz svojega segmenta. Na koncu moramo najti neko vmesno fazo, zato da bo za Slovenijo dobro. So vesoljske industrije prihodnost, če so dobre, kaj dobrega že danes dosegamo? Ljubezen, ja, je verjetno edino gonilo človeštva. Torej, na današnjem vrhu smo kar nekaj časa namenili virom. To je eden izmed problemov slovenskega gospodarstva. Po eni strani ustreznost virov, ki prihajajo na trg, po drugi strani pa pomanjkanje, dolgotrajnost postopkov zaposlovanja tujcev. O tem smo govorili in se nekako strinjali, da moramo te stvari pohitriti. Govorili smo o internacionalizaciji. Po covidu seveda gospodarstvo prehaja v nek nov ritem. Delovanje na tujih trgih je vse bolj zahtevno, zaradi seveda problemov v dobaviteljskih verigah, zaradi protekcionističnih ukrepov določenih trgov je tudi pred slovenskimi podjetji kar nekaj izzivov in predvsem zaradi, bojimo se, zastoja evropskega gospodarstva, kamor pa slovenska podjetja izvozijo največ. Konkretno je bila napovedana predvsem reforma visokošolskega sistema. Skratka, roboti prihajajo, roboti bodo nadomeščali lahko ljudi v takih okoljih. Roboti bodo reševali problem, ki ga imamo danes. Ni delovne sile. Predvsem je naša miselnost, ali si želimo biti najboljši. Jaz mislim, da si želimo biti najboljši. Kakor zeleno, trajnostno gospodarstvo in pa digitalizacija. To so tudi osrednje teme, ki jih moramo razvijati na naši univerzi. V okviru prenove visokošolskih študijskih programov smo se lotili ravno teh tem in mislim, da so tukaj veliki potenciali. Razmišljamo o ustanovitvi skupaj z gospodarstvom nekih demo pilotnih centrov ravno na področjih umetne inteligence, digitalizacija, morda robotike in pa s pomočjo več inštitucij v Sloveniji tudi zeleni preboj. Mi smo imeli tudi srečo, da smo za letošnje leto imeli v kompletu zakupljene cene energije, prav tako pa je načrteno za naslednje leto. Tako da trenutno nismo bili soočeni s temi šoki, se pa z bojaznijo oziroma naprej kaj bo, ker te cene, kot so sedaj na borzah 400 evrov, 300 do 400 evrov so odločno previsoke in teh zadev pač ne moremo pokriti z produktivnostjo in bo to treba sigurno prevaliti naprej v cene po verigi navzgor. Danes mogoče ni več čas za opozarjanje in je treba začeti z akcijo. Če pogledamo sodobne projekte jedrske v Evropi, kaj so njihove lastnosti, kaj se dogaja, zamude in podražitve, velike zamude in velike podražitve. To so torej tisti ključni cilji, za katerimi stojimo.